Hi. Hi, hello. Hi. My name is Clementine, by the way. I'm Joel. Eternal Sunshine of the Spotless Mind je film, v katerem igra znani igralec iz komedije Jim Carrey in punca od Leonarda DiCaprio iz filma Titanic. Film sem se odločil gledati zaradi mnogih pozitivnih komentarjev, ki nakazujejo na to, da je Eternal Sunshine of the Spotless Mind eden najboljših filmov. Nisem oboževalec komedij, ampak sem sprejel ziv. Sprva sem opazil, da film sploh ni komedija, ampak psihološka drama, odvrnitev številka ena. Film namreč govori o paru, ki se loči in na to Jim Carrey hoče pozabiti na svojo partnerko, ampak mu ne gre in se odloči za izbris spomina. Kaj? Od takrat naprej je celoten film ena velika uganka, sestavljanka, če se bolj profesionalno izrazim. Večina filma nima smisla in vsebuje mnogo scen, ki so tam samo zaradi umetniškega vložka. Scene se dogajajo naključno, češ da s tem zmedejo gledalca in mu pričarajo občutek brisanja spomina. Pri meni to žal ni uspelo in vse, kar sem videl, je bil dolgčas. Režiser je Michael Gondry, ki sicer ni znan in mi je s tem filmom pustil slab priokus v ustih. Je pa po tem filmu naredil The Green Hornet. Take my hand. Come with me on this adventure. In mu zaradi tega lahko oprostim, ker se je s tem filmom več kot popravil. Filmu damo ceno 2/10, ker se je preveč trudil biti umetniški, ampak vse, kar je naredil, je to, da je samemu sebi kopal jamo, dokler ni na koncu padel v njo. In takrat je leta bila že zelo globoka. Hvala za ogled in se vidimo naslednji teden.